Žarko Trušnovc je alpinist, kolesar, gorski reševalec, psiholog, učitelj in vedno v motu. Predvsem pa je človek. Tudi v oziru tega, da mu srečevanje s smrtjo ni tuje. Z gorskim reševanjem se ukvarja že več kot 30 let. Trenutno kot načelnik postaje gorske reševalne službe v Tolminu. Zadnjih nekaj let pa skupino psihologov nudi tudi podporo drugim reševalcem in prostovoljcem v Sloveniji, da se lažje spoprijemajo s stresom, ki ga tako delo prinaša. Letos je za svoje delo prejel priznanje Targa d'Argento, pomembno mednarodno nagrado za dobrodelnost v gorah. Smo bili mladi študentje, začetniki. Plezati smo začeli v srednji šoli. V Ljubljani smo pa poiskali mesto v raznih odsekih. Jaz sem prestal v Kranju, v alpinističnem odseku. Pa sem pa že v času, ko niti alpinist še nisem bil na skupni turi, smo naleteli na eno nesrečo. Situacija je bila taka, da je bilo potrebno več ljudi in so me enostavno vzeli zraven. Kasneje pri plezarijah se je pa to zgodilo še parkrat, da je bilo treba pomagati, in ko smo se vrnili v Tolmin po koncu študija, so me pa pač povabili na postajo GRS. Si rekel, da je vsa stvar hobi, se pravi, verjetno na račun tega trpi precej prostega časa. A je ves trud in vse komplikacije, ki pridejo s tem, nekako vredno to, a dobiš ki osebno od tega? Ali... Gre enostavno za to, da ko si enkrat v tej stvari, te dogodki sami peljejo naprej. Vsaka taka stvar ti da osebno zadoščenje, saj to ni za denar, ni za slavo, ampak zato, ker je pač to treba narediti in je to prav. Največje plačilo je to, da se ti dobro počutiš, ker si se dobro odločil. Mogoče eno tako spoznanje, da je ogromno dobrih ljudi, ki so pripravljeni veliko narediti za drugega. Samo treba jih je včasih vzpodbuditi, včasih pa malo zorganizirati. Pa pri akcijah pride dostikrat tudi svojci ponesrečencev zraven. A to kdaj kako vpliva na potek akcije, ali se drugače stvari odvijajo, kako se potem z njimi recimo ukvarjate? Ja, s tem se ukvarjam pa res bolj poklicno, tudi kadar delam z reševalci in povem, da je za bližnje prvo seveda varnost, o tem odloča vodja intervencije, ampak če gre za tragične dogodke, je dobro, da so zraven, da vidijo, kje se je zgodilo, kako se je zgodilo, zato ker je ta zadeva pol konkretizirana. Če so izgubili najbližjega, bodo to lažje sprejeli kot dejstvo, žalovanje bo potekalo bolj umirjeno in tudi manj časa, če so to konkretizirali. Še zmeraj se mi je pa zgodilo, da so me poklicali mladi gorski reševalci, ki so me pač nekje poslušali z težavo, da so se srečali z zelo hudo stvarjo, prvič z mrtvimi, da imajo zdaj težave, ki spadajo v posttravmatsko stresno motnjo, slabo spim, se zbujam v grozovih sanjah, nezavedno se izogibljam tistega kraja, pa kar ne morem nehati misliti na to. Jaz vsak najprej rečem, to pomeni, da je s tabo vse v redu. Če te smrt človeka prizadene, si dober človek. Kako se bo tega rešil, je stvar tehnike. Vsi so pa končali telefonado, ali bi se midva lahko zmenila, da naši ne bodo zvedeli, da sem te poklical. To se pravi, po eni strani je srečanje s smrtjo za mlajše veliko večja težava, kot je bila včasih, ker je to tabu tema, o tem se ne govori. Po ta drugi strani obstaja pa še zmeri ta mačizem, nekdo, ki prizna, da ima težavo, ni v redu. Kako bi si recimo ti predstavljal najbolj primernega kandidata za ta poklic, za to delo? Fajn je, da gre preko alpinizma, da je vsaj vključen v alpinistično šolo bil, da ga pač ne učiš vsega od začetka. Targa d'Argento, kot velika nagrada, ki si jo prejel, je bila nek pokazatelj, da si kar v redu zagrabil v to svoje poslanstvo. Pa kolikor si skromen, sicer je pač ta dober pokazatelj tega. Kako si jo pa sprejel? Ja, tako bom rekel, pred 2 leti je predsednik zveze omenil, da me bodo predlagali. Takrat pravzaprav to nisem niti kaj dosti resno vzel. Pol je minilo leto in nagrado je dobila
predstavnica Nepala in takrat sem si rekel, no super, ta stvar je šla mimo. Tako da za letošnje leto je bilo pa to šok, ne samo presenečenje. Mene je poklical Dušan z zveze, šli bomo v Pincolo, dobil si tisto nagrado in predvsem ne smeš reči ne, zato ker to je tudi nagrada za organizacijo in tako naprej. Ne. Se v bistvu je res tako, nobenega ne rešuješ sam. Jaz sem načelnik že 4 mandate, pa še 1 leto zraven, tako da skupno bo 17 let. Gre tudi za to, da tista generacija, ki zdaj rešuje, je že toliko mlajša, da imajo fajn tudi vodijo iz svojih vrst. Ne? Pa tudi mlajši pa nove ideje so dobrodošle. A bi tem mlajšim generacijam kaj priporočil, kako misel dal, kaj zaželel? Reševalcem? Ja. Ja, to, da se pač splača nadaljevati z reševalnim, pa tudi s tem preventivnim delom na vseh področjih. Z optimizmom. V redu. Hvala. Hvala vam.